Eno samo podjetje. Ogromna vsota, 150 milijonov dolarjev, domnevno utajenih davkov. In pa grožnja, ki je skoraj razklala komaj rojeno državo. Danes si bomo podrobneje pogledali zgodbo o slovenskem Casino Royalu, aferi, ki je pustila neizbrisen pečat na samem začetku Slovenije. Kri bo tekla v potokih. Predstavljajte si, da te besede odjeknejo v parlamentu. No, leta 1993 se je to dejansko zgodilo. In povod? Kriza, ki je vrela v samem osrčju igralniškega imperija in je grozila, da bo razklala celoten politični vrh. V središču te panike pa je bila, seveda, številka. In to kakšna številka? 150 milijonov dolarjev. To je bil takrat ocenjen znesek neplačanih davkov. Vsota je bila tako nepredstavljivo velika, da se je na glas govorilo, da bi z njo lahko preprosto kupili oblast, novinarje in volitve. Torej, kako je sploh mogoče, da eno samo podjetje pripelje mlado državo na rob prepada? To je bistvo afere Hit. Škandal o nebrzdanih ambicijah, o pravem političnem vojskovanju in o pravici, ki je prišla prepozno, če sploh. Pa poglejmo, kako se je vse skupaj začelo. Marec leta 1993. Napetost v državi je bila že tako na višku. Vse skupaj pa je eksplodirano, ko je v javnost pricurljala serija, recimo kar bombastičnih razkritij. Ena za drugo so razgaljale skrivnost v srcu najbolj dobičkonosnega slovenskega podjetja. Poglejmo si tole časovnico, kako hitro se je vse stopnjevalo. 13. marca novinar Danilo Slivnik objavi kolumno z zgovornim naslovom Casino Royal. Konec marca takratni obrambni minister Janša že namigne na ogromno davčno utajo. In potem 7. aprila, dvojni udarec. Poslanec Podobnik javno pove, da gre za hit, isti dan pa v parlamentu odjeknejo Zlobčeve besede. V manj kot mesecu dni smo prišli od časopisnega članka do groženj s prelivanjem krvi. Noro. Ampak, da bi res razumeli, kako je kaj takega sploh bilo mogoče, se moramo za trenutek vrniti v tisti čas, v zgodnja 90. leta, v obdobje, ki mu mnogi pravijo kar slavonski divji zahod kapitalizma, čas ogromnih priložnosti in, odkrito rečeno, precejšnjega pravnega haosa. In kaj točno je bila ta divja privatizacija? No, v bistvu je šlo za prenos državne oziroma takratne družbene lastnine v zasebne roke. Ampak ključno je, da se je to dogajalo v nekakšnem pravnem vakuumu. Stari socialistični zakoni niso več veljali, novi pa še niso bili napisani. In to je ustvarilo ogromno sivo cono, idealno za tiste, ki so vedeli, kako izkoristiti luknje v sistemu. In točno v središču tega viharja se je znašel Hit. Slovenski Las Vegas, kot so mu rekli. Ampak Hit ni bil samo nek kazino, to je bil dobesedno bankomat na italijanski meji. Stroj za tiskanje denarja, predvsem tujih valut, ki so bile takrat ključne. Prav zato je bil glavna nagrada v tej novi kapitalistični igri. In kako naj bi ta domnevna shema delovala? Tožilstvo je trdilo, da je bila preprosta, a zelo učinkovita. Korak 1. Ustanoviš podjetje v davčni oazi, recimo Panami. Korak 2. Hit s tem podjetjem podpiše pogodbo za, recimo temu, svetovalne storitve. Korak 3. Ogromne vsote, več kot 300 tisoč milijonov takratnih dolarjev, se prelijejo iz Hita na račun tega podjetja. In korak 4. Denar preprosto izgine v mednarodnem finančnem sistemu. Seveda, obramba je trdila, da je šlo za nujna plačila za privabljanje bogatih gostov, ampak tožilstvo je imelo povsem drugačno mnenje. Tukaj torej ni šlo samo za denar ali gospodarski kriminal. Ne. To je bil boj za zlato kuro, kot so ji rekli. To je bila bitka za to, kdo bo v novi državi dejansko imel v rokah ekonomsko moč, kdo bo nadzoroval najbolj donosno podjetje. Na tem bojišču sta si nasproti stali dve glavni strani. Na eni rečimo jim stara garda. To so bile elite iz prejšnjega sistema, ki so hotele obdržati moč zdaj preko lastništva podjetij. Njihov simbol? Prav Danilo Kovačič. Na drugi strani pa novi demokrati. Sile, ki so nastale po osamosvojitvi in so se borile za transparentnost, za vladavino prava. Njihov predstavnik v tej zgodbi, rečimo takratni šef obveščevalcev Miha Brejč. In kako se je država odzvala na ta poskus privatizacije strani vodstva? Z eno samo potezo. S pravim zakonodajnim šahmatom. Sprejeli so poseben zakon o igrališništvu in z njim preprosto rekli: igrališništvo je dejavnost posebnega pomena, zato je Hit od zdaj naprej v lasti države. Konec igre, čez noč. Ampak s tem se zgodba seveda ni končala. Kje pa? Boj za lastništvo podjetja je bil morda končan, začel pa se je boj na sodišču. In to ni bil sprint, to je bil pravi 15-letni pravni maraton. Poglejmo si tole dolgo pot.
Obtožnica je bila vložena leta 1993, prva obsodba šele 7 let kasneje, leta 2000. In kdaj Kovačič končno začne prestajati kazen? Leta 2005, po neštetih pritožbah. A potem šok. Leta 2006 ga predsednik Drnovšek pomilosti. In za piko na i, leta 2013, Evropsko sodišče obsodi Slovenijo zaradi predolgega sojenja. Kakšna ironija. Tukaj se res vidi, kako se vse skupaj vleklo. Postopek sam je postal neke vrste kazen. Torej, po vseh teh letih, končna sodba. 3 leta in 8 mesecev zapora. Zaradi zlorabe položaja. V tistem trenutku se je zdelo, da je pravica končno dobila svojo besedo. Ampak koliko časa je dejansko preživel v zaporu? Vsega skupaj le nekaj tednov in še to večinoma na zdravljenju. Potem pa je sledila, kot rečeno, pomilostitev strani predsednika države. Uradna utemeljitev, da je v 13 letih kalvarije že veliko pretrpel in da je imel tudi zasluge za gospodarstvo. A v javnosti je to odjeknilo kot bomba. Za mnoge je bil to jasen znak, da pravila niso enaka za vse, da za gospodarsko elito veljajo drugačni vatli. Zaupanje v pravno državo je bilo, milo rečeno, močno omajano. Dobro, pa potegnimo črto. Po vseh tih letih, po vsem tem boju in političnih igrah, kdo je na koncu v resnici zmagal? Poglejmo končni rezultat te igre. Država? Ja, država si je zagotovila nadzor nad Hitom, dragocenim podjetjem, to drži. Obtoženi? Večinoma so se izognili kazni, Kovačič je bil, kot vemo, pomiloščen. Kaj pa denar? Tisti denar s panamskih računov. Nikoli ga niso dobili nazaj. In kaj je ostalo javnosti? No, predvsem globok cinizem do pravosodja. Skratka, grenka bilanca. In zakaj je ta zgodba sploh pomembna še danes? Ker je pustila zelo trajne posledice. Slovenija je zaradi te afere sprejela veliko strožje zakone o igralništvu. Sam Hit nikoli ni zares dosegel potenciala, ki ga je imel. Afera in politika sta ga preprosto zavrli. Tragično je tudi dejstvo, da sta 2 ključne osebi v primeru umrli v precej skrivnostnih okoliščinah, še preden bi odslužili kazen. In na koncu je ta primer postal učbeniški primer izzivov tako imenovane tranzicijske pravičnosti. In tako nas zgodba o aferi Hit pusti z enim res perečim vprašanjem. Kje je v kaosu rojstva nove države meja med nekim vizionarskim podjetništvom in na drugi strani čistim kriminalnim oportunizmom? Afera Hit je opomin, da v časih velikih sprememb, ko se pravila igre šele pišejo, ta meja postane zelo zabrisana. In na koncu, kot se pogosto izkaže, pravila napišejo zmagovalci.